In zadnji dan epidemije. Dober večer, smo v živo, moje ime je Dejan. In moj ime je Bor. Evo ga, glejte ga, kak je lepi. Glejte, kak je lepi. Naj samo povem. Slušaj, zdaj če je slovenska vojska se odločila, da bo za ameriško naredila, oni tem rečejo, v ešelonu bojo leteli, ne? Potem tudi mi danes si lahko vseeno srajco oblečemo za konec epidemije, ne? Tako, res je. Jaz bi samo rekel, da ko sem gledal to špico, kako smo še bila mlada na teh slikah, nekaj šlo na robe, čas v karantene. Ampak prav je, da na način, na katerega smo pravzaprav delali zdaj ves čas, tudi na nek način to zgodbo zaključimo, čeprav seveda te live od doma, ko delamo iz udobja lastnega doma, to ne bomo zagotovo še ne čisto in takoj eliminirali, ker to je tak super, da še bomo malo vztrajali. Bor, kak si? Ti vredo, zdaj, ko si to rekel, bi si lahko moče po pošteri, zdaj samo šel na malo bolj udobno, tako da, če lahko gre kader na Dejana, ker jaz bi si dal za poskrišen pošter, ker je rekel fotel pa udobno, tako da. Imaš pojšter, ti veš ki, ne, kot se reče. Ok, danes bomo naredili en taki prerez skozi to, kar se je dogajalo. Imela smo kot vedno preveč nekih idej, ampak danes bomo, jaz namreč vse skozi za razliko od mojega cenjenega, malo starejšega kolega, v bistvu vse skozi delam analogno in se pripravljam. To so recimo moji zapiski. Ta zveščič, ki je kar debel. Katastrofa. Ampak glej, jaz imam, da čergolim zraven celi čas in mi je to pač način, na katerega delujem. In se šel malo tu skozi. No, pa jaz, glej, veš, temu se reče digitalni pripomočki, glej, iPad, telefon, veš, tu vse lahko noter pišeš, tipkaš lahko, ne rabi v drevesu mirat, ker imaš ti kratko pamet. Pa dobro, zdaj. Je pa res, da je Bor zdaj v bistvu vse skozi, to nima z nobeno dolžino, nobene veze, je pa res, da ti si zdaj recimo v Luft dvignil Jurija 800, jaz pa 2,10 €, tak da. Ok, torej, gledaj, jaz sem šel malo skozi vse te stvari, ki, kaj sem vmes kaj takega zanimivega napisal, pa bom samo rekel, zanimivo je bilo, ogromno stvari se je dogajalo in med drugim, ne vem, če se spomniš, sem jaz hotel, pa zdaj se opravičuje moji francoščini, ampak sem hotel štartati že na začetku en novi hashtag, hashtag koroni popi, pa ni bil najbolje sprejet, še zdaj ne vem zakaj, ker v Mariboru Čeki smo zahvaljujoč doktorju Vojkotu in njegovim v bistvu dali lepo ipo, kot se spodobi. Ampak, kar je bistveno, in to se boš mogoče spomnil, Bor, če pa ne, pa ni problema, ker bom jaz zdaj to zavrtel, ti spomniš, da sem bil tako obupan, da sem ti pesmi pisal. Dejan, ti si pogosel tako obupen, da pišeš meni pesmi po sebi za rojstni dan, tako da v času korona me to niti nam ni predsem. Pa je tega pa, ki je moj spomenik, ne? Vse pesmi lepo, da prihaja ena za druga, samo spomenika še zanje. Poslušaj, ker takrat ne samo, da sem napisal pesem, še zaigral sem, pa posnel vse skupaj. Glej, se minutko traja, samo da se spomniš, če že delamo malo prerez tega, kar se je dogajalo. Mimo grede, naj samo povem, Bor vse skozi spremlja vse, kar napišete zraven. In ja, imamo tudi tokrat eno še zadnjo, na nek način korona ali pa epidemija igro. Interaktivna zgodba, ja. Ja, tako. Ampak pazi, čas je za to pesem, da se spomnimo, ker je taka lepa, ne? O, Bor, kaj si že vstal? Jaz vem, da bi se ležal, a šef pa več ne spi. Po konci borči ti, v tvoj mali karantenici, čas mine en, dva, tri. Če boš le nuhaš gal, kaj bo šef na mizo dal? Ker celi Maribor sa podrži, samo da prikluvaš borči ti.
še župan žalostno stoji na občini. In okolj je nekaj, vrži po podi. Je lepa bila, ne? Čakaj, konec. Ja, konec, kaka so lažica, Dejan. Konec? Ja. To. Obupan malo, ne? Tak je to zgledalo. Ok, pazi, zapisal sem tudi med drugim, ko je Pornhub, se spomniš, ko je Pornhub lestvice objavil, kjera država najbolj zdaj uporablja, pa to, ne? In Slovenija ni bila na nobeni lestvici in jaz sem to takrat praznoval, ker je to pomenilo, da se tudi naše vzele resno, ne? Situacijo, ne? Tako da nismo rabili toliko klikati. Imam tu svojo eno misel zapisano tudi, ki je poslušaj tebe, Bore, približno enako, kot gledati Neymarja, kak simulira poškodbo. Tragi komično. Ne vem, kaj sem s tem mislil. Ja, ampak vrhunsko kvalitetno, ne? Vem, ne, kvalitetno primer, ja. Kadarkoli lahko, karkoli ti poveš, med tem, ko jaz listam med mojimi zapiski, recimo tu sem zapisal en... Ne, veš, kako ti mene hvališ, te nerad motim, zato ker je okay, redko so prilike, okay. Ko si vzameš čas in me hvališ, in tu te je prekinjati, bi bilo absolutno nesmiselno. Jaz pač mislim, da je ta čas izolacije in karantene, tudi intervju, ki smo imeli recimo z najhitrejšim gitaristom daleč na okoli, z Bezgetom, je dal misliti, kak so ljudje znotraj tega časa osamitve, pa bili izjemno kreativni in ti tukaj, ne, dragi moj osamljeni prijatelj, v času karantene, mislim, da bil noben izjema. Vse nisem bil tako osamljen. Bolje bilo, veš, tak, smo bili vsi pod nekim vtisom, neke, veš, te, vse situacija je bila seveda resna, brez nadaljnega, samo bili smo prvi 14 dni totalno prestrašeni. Jaz sem celo en esej zapisal, na začetku pa se mi je bilo pol žal malo, ne, ampak tisti moment se je stilo smiselno, pa pa se je Bor moral ukvarjati z ljudmi, ki so bili jezni, ne. To je običajno, ja, to je taki mogoče parantik. Celo si, bil si označen za ultra, zovema ultra desničara ali ultra levičara, skratka total ultra. Levičar. Ja, nekaj. Ja. Jaz mislim, da nič ni narobe dejan s tem, da se ljudje skažemo v takih izjemnih situacijah, kot je bila epidemija v vsaj zgodnih tednih, ker mislim, da če zdaj nazaj gledamo, se hitro lahko spomnimo, da, veš, prehitro bomo pozabili, malo me spominja na eno zgodbo, ki je predin imel o času Sarajeva in vojne, prehitro bomo pozabili, zdaj koga smo v tem času hude epidemije lahko razvrstili na heroje, ne, koga smo podali med, da narečem bedake, in pač rekel ne heroje. Tako da, lepo so se ljudje skazali. Ja, razen, če bo drugi val, ne? Razen, če bo drugi val. Eno, jesen je odprta, ne? Če, kaj sem te tu mislil, zdaj malo gledam. A ja, pazi, koronavid, ko ti gre najslabše, ko je morala v samoizolaciji na dnu, ko ne vidiš izhoda, se spomni, da je tam zunaj en v karanteni s tvojo bivšo. Pa da more oni, reveš, to poslušati vse, ne? Tako da... ja, si se zamislil, ne? Aha, pa veš, kaj je... spojniš, ko se... No, povej. Ne, ker daj. Veš, kak je... Oba midva sva imela bivše in oba midva veva, da niti zeno ne bi bila v karanteni rada verjetno zdaj. Mogoče kakaj svetla izjema, ampak... Ne. Jaz sem z aktualnim izborom povsem zadovoljen. Tudi jaz, že leta in leta. A, okay. Že leta super. In leta. Daj ima za zikr še kaj povedati. Srečna sva v najnih razmerih in zakonih uradno. Zelo, dolgoletnih. Kaj boš, jaz lahko pokažem, kaj bo ti? Torej, ne še, ne. Naj samo povem. Čakaj, lahko grem v Maro. Ne, prosim, ne. Ne, pazdi, ne, res imam, jaz sem prsten v omarih in čaka že približno 2 leti, da bi ga tudi lahko nadel. Zgleda, da bo konec julija, pa zdaj kljub tej epidemiji čas, da se to nadbi. Ja,
Iz dneva v dan se bolj jasno kaže, da bomo moče pa te lahko imeli po roku, kjer jih bo več kot 20, pa ne bodo sirali imeti maske, pa kelnari ne bodo rabili vsake vilce razkužiti dvakrat. Čavaj, se nijaš toliko prijatelj, ne, no, prosim te. Se spomniš, ko sem ti dal enkrat en matematični problem, pa da vidim, če ga zvečer znaš rešiti, ker zjutraj ti je šlo bolj težko. Logično. Poslušaj. Okay. Matjaž in Vinko, se spomniš, ne? Matjaž in Vinko sta brata. Začela si že slabo. Ja. Poslušaj, Matjaž in Vinko sta brata. Matjaž je 4 leta mlajši od sestre Janje, ki je pol sestra od Fingušta. Ali je Vinko v sorodu s Finguštom? In odgovor je tu seveda jasno ne, ne gremo dalje. Ne, tako. Zakaj ne? Sveda je ja. To ni matematičen problem. Zlahti, kaj si nor? Čakaj malo, je to Finguš mesar ali Finguš vodenštelater? Pače, ne poznam Fingušta toliko, tako da... Zamočal si bistveni podatek, razumeš? Ne moram tak ti dati dogovor, če poveš na pol sam. Plus, tu v mojih zapiskih je tudi ena od korona resnic, bros before host and snitches get stitches. Ne vem, zakaj je to tam noter. Kaj pa to, Bor? Kaj pa, ko sem te narisal? To moram pokazati, čakaj se vidi. Se vidi? Le, kak je lepi, pusti ono, kaj piše, poglej, Bora. Le, kaj se da trofo? Kaj lahko vprašam, kaj si mi tam med nogami narisal? Kaj si pozabil, kjerega spola se malo? Če moraš to vprašati, Bor. Čekaj, še malo, še listam. Lepo zdravno, zdaj Jožica. Hvala, tudi vi ste zakon. Dejan je, malo se zamudili, listat skozi svojo... analogno knjigico, ki je pisal stvari v času korone. Nadaljujte, kolega. Čakaj, ker iščem. še en koronavic. Ikea je izdala recept za mesne kroglice, Bor pa pohorski bataljon. I kill me. Tega ti dejansko priznam kot smešnega, to nekaj. Ker me spominja mena tisto bitko, to šla dva po gozdu, pa eno sekiro, drugi pa rojstni dan. No, Bor, daj, no. Veš, da nismo mi dva opasnice, ne? To je bit z tega tipa, no. Čeprav tu sem eno globoko misel tudi zapisal noter in sicer, to sicer mislim, da nisem veter povedal, ker hvala Bogu vse ne gre v eter, sem si pa zapisal, da je zelo nepravično in zelo nelogično, da je Miss Universe vedno iz zemlje. ja. Vidim, da med tem, ko sem zdaj se resno za epidemijo ukvarjal, pa raziskoval te pojave okoli virusa, si sedi vice, eno pisal. Ker jaz zdaj pričel, kaj bo ded vun potegnil vse od zapisko svoje knjige, pa vic na vic na vic, ne? Zdaj, že kaj resen, da se beležim, da to je beležnici. En recept sem si zapisal. Ok, kak je? Ne vem, ker ne znam prebrati. A ja, ne. To je pa ti bi, ja. Priložnosti iščemo v svoji občini. S tem znam zobupo v srednji šoli. Kvalitetna svet. Ja, verjamem, ja. No, skratka, dosti tega se je zgodilo, imeli smo recimo na radiju tudi res ogromno izjemno zanimivih intervjuje in pogovorov, prav vse še lahko vedno slišiš na SoundCloudu, ogromno enih zanimivih novih konceptov se je uveljavilo, pa to ne le pri nas, ampak na splošno bomo videli, koliko bomo seveda to nesli naprej in koliko je to lahko na neki točki tudi zares postane neki taki modus operandum oziroma način, na katerega delamo tudi drugače. Je pa se mi zdi, da glede na to, da smo vsi imeli, veš, polno enih informacij, da smo se naučili o vsem, da smo prebrali vse, to, kaj je bilo res, to, kaj ni bilo res, verjeli temu, kar nam je bilo recimo tisti moment edino logično, da verjamemo. Ampak se mi zdi, da je pomembno, jaz upam, da smo se naučili pa ene stvari, nima nobene veze s koronavirusom, ampak z načinom,
kako na nek način funkcionira življenje, zato da lahko vedno greš naprej. In to je, da naj te ne bo sram vprašati. Naj te ne bo sram vprašati, ne samo imeti 1000 dobrih idej, pa jih zadržati za sebe, ti samo, če vprašaš in v nekem dialogu z nekom, ki ve več kot ti o neki določeni stvari, lahko ti dejansko oplemenitiš sebe, svoje stanje, svoje življenje, kako sem to lepo povedal, moram z moje lepe šalce malo spet. Res je lepo rekel, jaz osebno imam tako, ti se spomniš tega tvojega eseja, ne, kjer je noter se je zdela tako, da bo to ena taka prelomnica človeštva, ker na zadnjih je bilo 5000 mrtvih v Ameriki, se je zdela, da je svet imel neko prekretnico, pa da od takrat naprej so neke drugačne stvari, ker zdaj okoli 100 jurjev mrtvih samo v Ameriki in se zdi, da bi tudi po tej logiki morala biti toliko večja prekretnica za svet in se spomnim, da si ti lepo si zapisal par nekih teh stvari, kjer pričakuješ, kaj se bo zgodilo ali pa kaj bi se lahko zgodilo, kjer upaš ti na neke stvari, ki bi se lahko zgodilo. Jaz sem se zdaj malo spomnil, jaz samo na dve stvari upam. Ena jaz je ta, samo jaz, ja, da bom vse... Ja, povej. Ja. Ne, ker povej, vi, da si skočil. Veš morda na katere stvari. Ne, hotel se reči, da jaz upam pa na eno stvar, da ne bo oni, ko je bil tak jezno, tentata organiziral, ne? No, jaz pa, samo na dve stvari, da se bo dlje časa poznalo ali pa smo za dlje časa zapomnili, da ni slaba ideja, da ima en vrhunski biolog vsaj eno četrtino plače vrhunskega fuzbalerja, in da si bomo dolgo časa zapomnili, da se roke umivamo vsaj 20 sekund. To je že bilo dovolj. Ker ne pričakujem, da bodo vsi hodili v maskah okoli, pa da ne več nikoli prehlajen ali pa imel gripe, ker zdaj, če bi se hotel česarkoli na lesce, enostavno ne moreš. Zdaj, brezupno je zaiti na cesto in se poskušati neče se na les, da bi lahko bil bolan pa doma, ker se ne bo zgodilo. Zato, ker prim ti lahko nekaj stakneš, noben itak nič nima, ker se nič ne širi, pa če bi hotel kaj stakniti, bi zdaj mogel hudo na neko gor skočiti, ker smo relativno vsi v dobrem zdravstvenem stanju. Tako, ti dve stvari, da se spomnimo, da je znanost cool in moderna in potrebna in fajn in da ni vse v velikih ritih in pa v nastopaštvu, pa ta druga stvar, da si roke umivamo 20 sekund tak skozi vse nohte, okoli, vodo, milo. Zelo lepo si to povedal, Bojan, dve repliki bi imel samo, ko si primerjal plačo vrhunskega biologa pa vrhunskega nogometaša. Vrhunski biolog bo vrhunski biolog celo življenje, vrhunski nogometaš pa mogoče 15 let. Pol pa vemo, kaj se zna zgoditi, pol so te zgodbe praviloma precej žalostne. In druga stvar, kak si rekel, da ni... Ne, da ni vse v velikih ritih, nekaj prejte. Mogel bi si pisati, vedel sem, da bi si mogel pisati, ker sem zdaj pozabil. Ja, da ni vse v velikih... Ne, predtem. Ni vse v velikih... Predtem. Ne veš, ne več. Da je znanost cool o to? Ja, to je bilo potem. Jaz sem s temi velikimi ritmi, sem reči za... Na kardaši enke. Jaz sem rekel, da je vse v velikih ritih. No, skratka, v vsakem primeru je treba vzeti pamet v roke, kot je Bor seveda že povedal, ni pa treba se popolnoma posrati na dostojanstvo. To je vse pač, kar bi jaz imel tu pametnega za pripomniti. Tako da, Bor, glede na to, opa, le koliko je že ura, 4 minute čez 8, ker se Bor mora iti počasi umivati pa spati. Jaz v bistvu ne, ampak Julija pa ne. Zdaj dreseče imamo od 8 do pol 9, tako da, če bomo v pol ure fertik, bo lahko še Ata umil se, kar mora. Še moramo iti, to mimo grede, kaj te kdo pozdravil spet, kakva tvoja fenica, ker tvoje fenice se rade naberejo tu zraven, ko imamo mi dva kakvi live klop. Veš kaj, zadnje čase moram ti povedati, da nisem čisto zihar, veš, ker so vsi zapopadli to tvojo formo izraženja, ki je nekaj med nesramnostjo in norčevanjem, ampak zavito v humor, ker recimo Kristjan Javševec piše, kaki modrec, pa ima zraven dva jukajoča se, pa se zdaj zahitro napisal, haha, zraven, ne, za smajljem, nisem pa ziher, ne, v kjero kategorijo bi dal. Ampak Tina Dokša, ki je rekla, da sem to lepo povedal za srče, ki Tina, tebi nazaj. Janja Pintarič, hvala, tudi ti si zakon. Vah,
Brabor, kaj si vidi to? Ti ne moreš, glej, jaz te delam boljšega. Ali pa vsaj bolj popularnega. Bet, ne? Ja, ne vem, jaz če iščem zdaj to. Ampak ja, res je tak, jaz samo res apeliram, koliko se le da zdrav pamet v roke, predvsem pa včasih je, to je povedal en strokovnjak pri nas na radio, ne vem točno, kdo je bil, ampak včasih je gram spontanosti vreden več kot tone pravil. Tako da malo imamo to tudi v mislih, ko se teh stvari lotevamo. Bi pa eno drugo stvar zdaj bor, ne? Nama je ostala še ena igra, ki jo imamo v talonu, pa je nikakor nisva mogla realizirati v tem času, ker ali ni bilo primerno, ali ni bilo časa, veš, ali... A ja, zdaj sem se spomnil, ko si rekel, da se ne moramo več ničesar nalest, viš, ja samo govoriti moram, pa pa se začenjam za nazaj spominjati in mi je žal, jo, kaj sem se zdaj se spomnil. Brez hitna. Ko si rekel, da se ne moramo več ničesar nalest, sem hotel samo dodati, ja, še pica je zelo ne. To je bila zdaj metafora. Ja. Res se je splačalo, zdaj spomniti, počakati, ja, ti dati priložnost, ki povedal in ja. Ja, točno to. Ok, ostala nama je še ena igra, ki sva jo hodila predlagati za čas karantene oziroma za čas epidemije, ampak brez skrbi, glede na to, kako vsi govorijo o tem drugem valu, se mi zdi, da ga bodo na nek način zmaterializirali, te pa če se je hotel zgoditi ali ne, pa mogoče lahko damo to v talon. In sicer zgodba je... Zelo zanimiva, lahko se igra seveda večja, oziroma igra je zelo zanimiva, lahko se igra večja skupina ljudi, ima pa zelo, zelo preprosta pravila. In sicer poveš dve zgodbi, ki naj ne bo sta tako dolgi, da vmes vsi zakinkajo, postanejo lačni ali pa kaj drugega. Kratki zgodbi, tako minuto dve največ, ne? Mogoče tri. Recimo, tako. Štiri čisto. Dve zgodbi, ok, tako, joj, že vidim, ki imam pošter jaz. Dve zgodbi, obi morata biti absolutno resnični, v obeh moraš biti ti glavni protagonist, ampak samo v eni si bil to ti. Ok? In pol morajo drugi ugotavljati. Ja, torej ena v obe zgodbi je resnična in ena ne. Ja. Ja, in obe v prvi osebi poveš. Ok? Ja. Bom jaz začel, bom povedal dve zgodbi, ti obe poslušaš, potem pa ugotavljaš. Zgodba številka ena se je zgodila v srednji šoli, ko smo imeli, veš, ko imajo v šoli tiste učitelji nastope pred temi pripravniki oziroma pripravniki, pred študenti, ki študirajo ta predmet, mislim, ne vem, če še to je vedno, takrat je bilo leta nazaj, in je učiteljica slovenščine določila mene, da bom se naučil eno pesem od Prešerna, ker je bila tema Prešeren in ona je imela uro pripravljeno in bi potem, veš, tak vprašala, ali se kdo spomni te pesmi in bi jaz dvignil roko in rekel, jaz, učiteljica, jaz. In bi pol jo zrecitiral in bi pol to naredilo velik vtis na vse. In en dan predtem jaz bolim, in me sva ni bilo takrat, kar je bilo veliko razočaranje. In potem, čez par dni, ko pridem nazaj v šolo, pride učiteljica noter, me vidi, vrže dnevnik od daleč že na kateder, me natuli, govori o tem, da je noben ni tok naplahtal, da noben ni je toliko, je tak razočaral in je imela kar precej popolno življenje, bom rekel, glede na to, da je to bilo eno od večjih razočaranj. In napiše taki sestavek v dnevnik noter, v kor, pa enko mi napiše, pa vse. Jaz pač tiho samo go, ok, čakam in ok, ona konča. Gre ura dalje in smo brali neko besedilo in smo brali, veš, tak, da je knjiga šla od enega do drugega in vsak je en odstavek prebral in ko je prišla knjiga do mene, sem jaz knjigo zaprl, tak teatralno, buf, glasno, začel deklamirati to pesem, stopil na mizo, oddeklamiral do konca, ko sem deklamiral, sem skočil dol, pa sem rekel, se upravičujem, ampak res sem bil bolan. To je prva zgodba, ali je bila res ali ne, oziroma ali sem se, je bila resnična, ampak ali sem bil jaz glavni protagonist. Druga zgodba je iz zgodovine reporterja Milana. Ko smo šli na eno gostovanje,
smo se takrat še vozili z dvema avtomobiloma, ker smo pač vlačili sabo od ozvočenja do scenskih rekvizitov, do vsega, ker smo, jasno, da in to še vedno, mimo grede, delamo sami vse, ker nam je pač to neka fora, čeprav verjetno ne bi rabili, ampak tak pač je. In smo se peljali na eno gostovanje, bi si pač imeli smo predstavo in se peljemo po avtocesti in vedno, ko smo se vozili po avtocesti, se jaz vozil v avto zraven z Šalco, Tinček pa Bojič pa sta bila v drugem avtu. Ne? In vedno, kadarkoli je bila priložnost, tudi na avtocesti ni bil noben problem, je Šalca prehitel Tinčka in Bojča in se postavil tak štric in s njaz, kadarkoli je bila možnost, pa tudi če je bilo po dnevi hitro hop, hlače dol, pritisnil rit na šipo in smo se tak mimo pelala. Ne? In tak je bilo enkrat, se peljemo in Šalca reče, ok, grema zdaj akcija. Ne? In se zapelje ven in jaz sem pripravljen, tak nisem videl, kaj se dogaja, levo se obrnem, nekak se probam dol stlačiti, potegnem hlače dol, rit ven, lepo naslonim, face na šipo, tako se nasloni, na kar se režim, ne, ker se pač, ko te stvari delaš, ti je smešno, ne? Kak jo bomo spet, glej luno, ne? In naenkrat Šalca reče, ujebim ti, in da gas in naprej, in jaz hitro dol skočim in pogledam nazaj, in on je avto samo tak naredil. Ne? In kaj je bilo? Zamenjal je v bistvu, ker je bil isti avto, kot ga je imel Tinček, not pa je bila nič hudega sluteča družina, oče in mati in dva otroka, ki so bili ob pol petih popoldne na pomurski avtocesti pač, bom rekel tak, flešani oziroma presenečeni. No, bolj smo šli dalje in smo se sva fejst režali. Tak, to sta moji dve zgodbi, nista trajali tak dolgo. Glavni protagonist, katere sem bil jaz. Grema z mojimi zgodbami, ker med tem tukaj, ne, bi jaz rekel, da internet se z glasovanjem hudno nagiba k temu, da je zgodba z Ritjo resnična, ker pomeni, da te v dno duše te bolj poznajo kot... Ja, ampak v kateri si ti se res nastopal, ne? Ja, aha, torej pravijo, da to z Ritjo. Ja. Pravijo, da ti si, očitno je tako, Robert, Jože, vidim, očitno se bolj nagibal k temu, da bi verjeli, da tam, ko so nage riti, tam si ti tudi zraven. Tam sem bolj jaz zraven. Jaz sem, tam, ko so riti, tam sem jaz. Je pa tak ni čudno, se tako dolgo požal. Bom jaz tukaj vzel glas ljudca pa rekel, da prva zgodba ni resnična. Ja, Katja, strinjam okay. se. Ja, Vanja, strinjam se. Druga zgodba z zaklazanjem riti je resnična, prva ni. Strinjaš se, kaj? Strinjaš se, kaj? Strinjam se z... Okay. z ja, piše, ja, rit. Ne? Ok, se, se, s tem rit, se strinjam. Rit. Ja, torej, da sem jaz rit kazal. Ok, torej ja. Obe ne, zgodbi sta resnični. Da je ta druga zgodba resnična, da prva pa nisi bil ti taki je stopo gorna. Ja, nisi ti gor stopo pa recitiral. Ok, torej naj povem, da še enkrat več se je izkazalo, da me absolutno ne poznate, jaz nikoli, ali pa zelo, zelo redko, ali pa bi morala biti res prava čaga, da bi jaz rit pokazal, nikakor pa nisem taki atlet, da bi lahko v avtu med vožnjo plezal na stol, se obračal, pritiskal rit na šajbo, to je en drugi član naše ekipe, ne bom zdaj govoril in razlagal, tako da ne, vsi, ki pa so rekli, verjetno trije mogoče, pa še to, sta bila dva verjetno moja sošolca v srednji šoli, pa, ki so rekli, da pa je prva zgodba bila ta, v kateri sem nastopal jaz, pa moram reči, da ja, zgodilo se je v drugem letniku in je absolutno resnična. Jože in Leonida sta bila ta dva, zelo gledam. Evo, če bi pokazal, Jože, če pokazal, pa ne, pokazal, ne, ja, ne vem, če nisi imel, zveni tam iko, da bi lahko bila. Najprej pozdravi tistemu članu ekipe reportere Milana, ki pa je rit pokazal, ker se imamo, da je to bilo res, ker sem en ekspert za to. In dovolite mi, da... Ja, dovolite mi, da jaz povem za moje dve zgodbi. Tudi tukaj je ena zgodba resnična, druga pa ni. Ne?
Kaj? Ne, obe morate biti resnični, samo veni moraš ti nastopati. Resnična v smislu, da nisem jaz protagonist obeh, ampak v eni sem jaz bil, drugo sem samo slišal in jo naprej pripovedujem, ne? Ok, tako. Okay. V redu, ajde. Prva zgodba gre tak, ne, kak je to, da sem jaz v bistvu Grajner, če pa mi Dejan vedno pravi, da jaz sploh nisem Grajner, da bi mogel biti nekaj drugega. Torej, okoli mojega priimka, ki je tak milo zvočno, gre z mojim imenom, je marsikaj zavitega v meglo, pa bi jaz tu povedal, da je to anekdoto, kako je Bor prišel do tega priimka, pa presodimo potem, če je ta anekdota resnična ali ne, kolega. Torej, od mojega pokojnega dedeka mama, Roza, je bila poročena z avstro-ogrskim vojakom, ki je umrl na fronti, še preden je lahko zaplodil mojega dedka, na kar je, ko je gospod Grajner že bil davno pokojen, mestni harmonikaš, bom bolj rekel vaški, ker to je bilo v okolici Rožengrunta, mestni harmonikaš ne obstaja, vaši harmonikaš po primku Divjak zaplodil mojega dedka, na kar so dali župniku podkupnino, da je on vpisal v knjigo, da je nesrečni avstro-ogrski Grajner približno 4 mesece po svoji smrti uspel zaploditi Antona, na kar je Anton ta primek podaril svoji hčeri, torej moji materi Alenki, ki pa ga je na mene prenesla skozi ta trik, da sta moja dva bila poročena ravno leto dni prej, sta se ločila in je moja mama bila prva ženska v Jugoslaviji, ki pa je v sodnem sporu dobila otroka, ker v 70-ih letih je bilo v navadi, da so otroka dodelili očetu, ne pa materi. Mm. Oh, cool. Tak se nas granja. Žalostna zgodba, Bor. No, ampak vprašanje je, če je resnična ali ni resnična. Ok, ok, dalje. Druga zgodba pa je tudi povezana z osnovno šolo pri meni in gre tako, da v osnovni šoli sem jaz bil že vrhunski programer in v osnovni šoli ni bilo druga računalnika kot v, vsej željo sem imel, no? Ni bilo druga računalnika kot pa tega v zbornici, zato sem jaz kot otrok bil v zbornici zraven med temi za nas takrat velikani življenja in na lastne oči slišal, kako je učitelj fizike, na lastne oči sem videl in oči se slišal, kako je učitelj fizike rekel učiteljici kemije, da ima izjemno oprsje in da bi rad izmeril volumen tega organa, če ona nima nič proti. Na kar je učitelj fizike, ne? Ko je ugotovil, da sem jaz odzadaj njemu cel čas tega pripovedovanja, se samo obrnil, me pogledal, si me zapomnil, mi dal fiziko 3, kot preventivni ukrep, da ne bi kaj povedal, pa še kadarkoli je imel 5 minut časa, sem jaz moral na mesto odzade od spreda sedeti in enkrat celo mi je v navalo jeze vrgo ključe, ki sem si jih samo zato, ker sem jaz seveda totalni ninja že od zmeraj lahko izognil in rešil svoje veliko življenje. Ne? Tak da, to je ta druga zgodba. Torej, ena je resnična, druga ni, oziroma v drugi nisem bil jaz ta protagonist. Kaj ena pravijo, se zgodila kaj meni, ena pa nekomu, ki jo poznam. Nekomu, ki vemo. Okay. Torej, kaj pravijo moji prijatelji? Pravi, to je prijatelji. Jelka pravi, da Bor ima čudovit glas in jaz pravim Jelka, seveda. Ja, in to ni edino, bla, bla. Hiter, možeš biti, ker ima Jože, sam še 5. Jože pravi, imaš sam še 5% baterija. Gremo. Ok, torej, zdaj, če analiziram, jaz ti obe sta zelo lepi zgodbi, moram reči. Zdaj, ta druga je nekaj, kar bi se lahko tebi zgodilo, ker si, tak bom rekel, ne po lastni krivdi,
Vse približno imaš tako smolo, oziroma za tak štoraz kot jaz, tu smo zelo podobna, da vidiš, slišiš ali pa se ti zgodijo stvari, za katere absolutno nisi kriv, sploh pa se potem na tebe obribajo, ker imajo pač ljudje neko predstavo o tebi, da si čist drugačen. Ampak jaz bi vseeno mislil oziroma bi rekel, da je ta zgodba, ki je tvoja oziroma resnična povezana s tabo, zgodba tvojega priimka, pa če že ne zaradi tega, ker se bere kot partičev roman. Ustavi se, Edi ti piše druga, Dejan ti piše druga. Ne? Veš? Okay. Dobro. Okay, samo ne povem, moja misel na pot je ta, Igor, ne, da bi jaz druga. Rekel, da... Ja, okay. Ampak jaz bi rekel, da prva, zato ker si omenil Avstro-Ogrsko, ki je tvoje naravno okolje, in pa, da se nekaj zgodilo, da so ali po smrti, ker vemo, da so takrat, koliko jih je na tisti zelo glasni 10. oktober na plebiscitu glasovalo tudi ne samo mesece, leta po svoji smrti, da se je potem razpletlo tako, se je. Tako da jaz bi rekel, da je zgodba, ki je povezana s tabo, ta prva, torej zgodba o župniku, ki je vzel podkupnino zato, da pač nekdo da je pač potrdil neko laž, slišiš se kot nekaj tak realnega, kar se je v tistem času dogajalo. Torej, Bor? Torej, ja, Katja, evo, hitro bomo. Vsem zmanjkuje baterije, Dejan. Torej, res je, Dejan, prav imaš prva zgodba, je absolutno resnična. Yeah! Jaz s priimkom Grajner imam genetsko absolutno nič, razen tega, da je revež umrl, prednje lahko mojega detka zaplodil, pa se potem ta nesrečni priimek naprej prenašal. Ta druga zgodba, sem pa blizu resnici, ker sem dejansko bil v zbornici, ama nisem bil edini, ki je bil v zbornici, če me razumeš. Kolega, ki je tudi programiral v Simons Basicu, sem potem bila skupaj kot dvoje dvice prvaka Jugoslavije, je slišal to zgodbo in mi je sveto zatrjeval, da vse to, kar se mu dogajalo, ta krivica in to naprej, je samo zato, ker je slišal več, kot bi smel. Ja. In rekel bi jaz samo to, da tudi tu ste zdaj slišali, ne, da ima to vse neko osnovo, kajti, če nekdo reče, da je bil v letu 2020, kot ne veš, tako mlad vice prvaki Jugoslavije, in to, ko rečemo Jugoslavijo, mislimo tisto prvo Jugoslavijo, pol je menda jasno. Ne? Da, ampak ne, to je mimo grede, to je povsem res in bi vas mogoče presenetlo, kaj vse in koliko je Bor dosegel zanimivega skozi zgodovino, začenši iz najdbo kolesa, predtem še ogen, se mi zdi, da sta bila dva skup tipa Prometej, nisem ziher. Skratka, ogromno... Prometej se samo okito s tem den. Ne, to sem, okay. Stokrat sem ti rekel, ne? Ja. Ok, pardon, res je. Ne, verjam, okay, vse, kaj je zapisano v teh, ja. Viš, da zgodovino potvarjajo zmagovalci. Morda pa je to naslednja igra, ki bi jo lahko morda tako igrala in to je dosežki, za katere ne bi nikoli rekel, da jih je kdo od naju dosegel. Igramo in bomo igrali interaktivno, boste sodelovali na Facebooku in obljubim, da bova pripravila tudi nekaj posebne nagrade. Zato zdaj pa, v bistvu, ker sva vam potratila več kot preveč energije in svetega časa v nedeljo zvečer, bi... In baterije, očitno, skupaj... Jože to. Ja, ja, svojem energije, to smislo. Bi se vam res za... Vama, ko sta dva tam zunaj. Bi se vam res zahvalo najprej za vašo pozornost. Obema poslušalcima hvala, hvala vam obema. Ja, hvala, oba, res da sta zdržala, ker vem, da ni bilo lahko. Ok, torej, vsem res hvala, da ste se držali skozi to epidemijo, da sploh ne začnem, kako hvala vsem tistim, ki ste delali v prvih linijah, takrat, ko je bilo najhujše. Hvala, Bor, da si šivo maske, da nisi obupal, ker morate vedeti, Bor je eden od glavnih, da smo tudi mi naredili to veliko transformacijo oziroma, da smo se spopadli s to koronakrizo na najboljši možen način in funkcionirali od doma v dolgih gatah ali pa kakorkoli že, vseeno zelo, zelo dobro in predvsem želim, da niste oziroma, da nikoli ne bi zgubili zdrave pameti. In želim, da se potrudite, da vam je pač to klepo, koliko vam je le lahko, ne glede ali pa ravno zaradi okoliščin, v katerih se znajdemo.
Hvala lepa. Lepo povedano, kolega. Preden gremo, pa ja. Samo nekaj malega odnaju vam v zahvalo, da smo skupaj prebili ta čas, da smo premagali virus vsaj v prvem valu. Tukaj je 0,3 sekunde Marka Satlerja, naš režiser, se Marko izvoli. Hop. Ja, naš režiser Marko Satler obvezno. Marko! Marko! Zdaj bo? Evo ga. Evo ga. Ja, Marko Satler, brez njega ne bi bilo nič. Satler je kralj, on je dal gol Muri. Okay. Torej, hvala še enkrat. Čuje, Dan, preden grema, samo malo, čakaj, nikam ne hodi. Julija Vedlin je pravkaj prišla na stream, začnemo znova vse. Torej, ja, dobrodošli okay, danes še... vsi na streamu, ja, Bori, Dejan bo danes. Če zdaj prišla, gledaj. Hvala še enkrat, slišimo jutri zjutraj in vidimo spet, ko bo priložnost za to. Hvala še enkrat.